druga zgodba. Petra Fiki, notri delala Leopoldina Jeglič, stanovala je tukaj v Mariborskem dvoru in tam nekje v začetku 20-ih let je se v Maribor iz mesteca Štrobl v Avstriji preselila njena nečakinja. Antonija Ribaček se je takrat pisala, drugače je bila sestra, hčerka od njene sestre, od Leopoldine. In ta trafika je pač bila odprta, lepo sta oni dve delali, ena dopovdan, ena popovdan, nekak tak, in imeli sta eno leseno blagajno, tam noc sta lepo pobirali denar, potem sta tisto blagajno lepo spakirali in sta jo nesli. In z dneva v dan je tak potekalo in vsak dan je pa začel hoditi en gospod noter trafiko. Delal je v Saksovi tiskarni, to je bilo v Jurčičevi ulici, baje, mislim, da je bila v Jurčičevi Saksova tiskarna, ja. In je vsak dan kupil eno znamko, ko je šel mimo. Pa je kupil en dan znamko, pa je kupil drugi dan znamko, pa je pol šel tretji dan popoldan v mesto, pa je spet kupil eno znamko, pa beseda je dala besedo, beseda je dala besedo in počasi je na mesto znamk dobil njo. In potem se ima, potem pač več ni rabo hoditi po znamke, še samo mimo hodo, in potem se ima je leta 37 rodil sin Peter. Tam med nami je, on je gospod skapo, pomahaj malo. Se je rodil stric Peter. In potem pa je prišla vojna, trafika je dalje živela. Spomnim se, kako se je pač govorilo 7. aprila 1941, ite stran, most bomo razdelili. Vzeli sta ono leseno škatlo, tisto blagajno, pa sta šle z njo, pa so most razstrelili, pa so prišli nazaj, pa so delali. In pol je lepo potekalo skozi, prodajali so te cigarete, pač to, kaj je bilo. Dokar je prišla leta 45 in so prišli osvoboditelji. Potem so stanovali so na Studencih, potem so pa osvoboditelji prišli enkrat konc maja, začetku junija, potrkali na vrata in so rekli pač gospodu Ernestu, očetu od Petra in moža od trafikantke, naj se zglasi na kvartu v Limbošu, na Ozni, Kloj, kaj je bilo takrat, kaj jaz vem, seveda nikoli več ni prišel tam domov. In ona je ostala sama z sinom Petrom in hčerko Helgo, ki se je rodila leta 43, neža več danes ni med nami. In potem je trafika spet po starem poslovala naprej. Potem pa je začel en drug gospod hoditi noter, on pa je stanoval tu na Ruški 6, on pa je prišel po en cigaret zjutraj. Pa je prišel še popoldan po en cigaret, pa je drugi dan prišel spet po cigaret, pa za vrati je bil taki plinski vžigalnik, ker se je dalo prižgati, on se je tisto prižigal, stric Popi se je z onim vžigalnikom igral, oni so se drli na njega, lepo on si je kupoval cigarete, davali so v ono škatlo in pol cigaret je dal cigaret, pa mogoče, da ne bi gospod toliko kadil, so le rekli, glej, pol pa ti pride lepo k nam živeti, pa ne boš rabo po te cigarete hoditi, ne. In potem je ta gospod postal oči mojemu stricu Popiju, moji mami, meni in sestrični Branki, ki je tudi tam pa dedek in pol je on skrbel za to družino in tak pač so srečno živeli do konca svojih dni. Zdaj pa... Zdaj pa glede na to, da sem jaz toliko krat neko škatlo omenjal, tu pa blagajno, ne? Evo, to je to. Jaz mislim, da je čas, da najprej v roke dobijo eni strokovnjaki in ji dajo malo lepši zgled. Jaz sam nisem upal, kaj tu delati, ker vem, da lahko več kode, ko koristi naredim. In ko bo to narejeno, pa mislim, da je čas, da se vrne domov. Sicer ni davčna blagajna, je pa blagajna. Izvolite. Morda bi pa dodala samo še to, da upamo, da se bodo takšne ljubezenske zgodbe pletle tukaj še naprej in kolikor je meni znano, je naš višji trafikant še samski.